Dragi moji gledalci, lep in dober večer vam želim. Idealno bi bilo, če bi ta trenutek, ko sedite pred zaslonom, povabili na kavč, kjer vi zdaj sedite, kar celo vašo familijo, družino, sina, hčerko, vnuke, partnerje, sosedo, ker potem bi tudi vi lahko odigrali svoj družinsko-mladinski film. Ko bi vi nas tako družno gledali, bi se, na primer, vnuk ali pa sin vmes priključil na telefon, ker danes mladina lahko gleda par vsebin hkrati. Dedek ali pa mama bi nervozno komentirala, da se to seveda da, ker je itak danes vse skupaj dolgo samo 30 sekund. Oče pa bi se, na primer, nerodno presedal, ker se še ni odločil, ali ga ta pogovor zanima, sploh zanima, ker mora dokončati še nekaj stvari za službo. No, v vsakem primeru bi se iz našega skupnega druženja izcimila vsaj majhna, zanimiva zgodba. Ja, o družinsko-mladinskem filmu bo tekla nocoj beseda in o mladih. Slovenci potrebujemo svoje filmske zgodbe, o poplavih tujih filmov, nadaljevank in serij jih potrebujemo kot sahara vode. Potrebujemo dobre zgodbe, ne površnih in takih, ki nas poneumljajo. No, in ena takih, ki je pred kratkim zagledala filmsko luč sveta, je po knjižni uspešnici posneta zgodba Elvis Škorc, genialni štor. Jaz sem najprej prebrala scenarij, šele potem knjigo. In razlika je bila očitna. Lahko vam povem, da kadar je tako, skoraj vedno zmagajo knjige. A tokrat se ne morem odločiti. Tokrat oba, knjiga in film, živita skupno, a hkrati vsak svoje življenje. Duhovito, toplo in iskreno. Film si poglejte sami. Jaz pa vas vabim v zakulisje med nas igralce. No, dobrodošla, draga moja, Max Zevnik, Peštaj in Frida Bratuš. Dobrodošla. Ja, ajla. Nisem si zapomnila, kar naenkrat so mi iz glave zleteli vajini priimki, izvolite, sedita. Jaz imam pa danes eno posebno čast, da gostim tako mlade ljudi in to v bistvu taka dva talentirana igralca, Max in Frida. Max, ti si igral glavno vlogo v tem filmu, midva sva imela kar nekaj scen. Res je. Ne? Res je. In povej mi, kako ti je bilo, kaj ti je to snemanje, oziroma kaj ti je ta film prinesel tako, kot če pogledaš v življenju, kakšno izkušnjo, kako je bilo? Torej, film je sigurno pripomogel, da sem se še malo bolj artikuliral. Kot samo snemanje lani, tudi tako letos, ko smo imeli vse te intervjuje in ko imaš te pogovore, se nekako naučiš čim bolj kratko, jedrnato, pa hkrati vseeno zelo zanimivo povedati neke stvari in to se mi zdi, da ti lahko v življenju sam prav pride. Ja. Hkrati je bila pa to lani ena vrhunska izkušnja, sploh, ko to prvič doživiš, pa sploh, če imaš tako veliko vlogo, če si tako pomemben del same zgodbe, ti je res wow, tako da ti pa zavedno ostane v spominu. Ti si bil čisto v 30 dnevih pravzaprav vsak dan. Ja, v bistvu Elvis lik je v vsakem prizoru v filmu, tako da pa sem dejansko imel vseh 30 snemalnih dni. Ja. In koliko Elvisa si ti našel v sebi oziroma kje si ga prilagajal? Jaz načeloma sem se kar našel v Elvisu. Neke stvari imamo zelo podobne. Oba sva imava zelo rada šolo, se recimo sploh za kemijo, točno za kemijo, je oba imava res rada, tudi jaz obožujem kemijo. A res? Res. In v bistvu sem se tle ful lepo našel, sem se tle ful lahko poistovetil. So pa neke stvari, že sama recimo dinamika v družini mi je bila meni neznana in sem se pač to neke nove stvari mogel učiti. Tudi to, da Elvis ni lih športnik, je bilo zame nekaj novega, ampak je bilo pa pač zelo zanimivo se preizkušati v teh nekih novih sposobnosti, ki jih ja, ampak to so malo tudi prilagodili, kakor vem, ne? Ja. Ker drugače v knjigi je Elvis
pravi štor, ne? Ja, v bistvu v knjigi je Elvis en tak debelušen fant, ki veliko sladkarije, a ne, in pač, ko so mene izbrazili v vlogo, pač to ni bilo mogoče narediti, a ne, in pa so mogli zelo omiliti oziroma spremeniti sam lik, ampak se meni zdi to ful v redu, da ni lik tok, da ni tak stereotip, ampak da je zelo en tak normalen fant, ki je pač sam, ne vem, malo drugačen ali pa je malo bolj v svojih mislih in je zaradi tega izključen iz družbe, zato ker mi vemo, da v zdajšnjih časih res ni treba biti nekaj posebenega, da si pač izključen iz družbe. Ne? Aha, no, o tem se bomo še pozneje pogovarjali, Frida. Tvoje vloge pa tudi ni bilo v bistvu v knjigi, ko bereš, ne? Ja, res je. Ali je tako? Ne, nimam. Ja, in kako si prišla noter? Ja, v bistvu casting agencija Unicasting je poslala mail naši šoli in nam je ponujala pač prijave. In sem se odločila, da se bom prijavila in sem prišla tja in sem mislila, da bom posodobila svoje slike, ker sem v bazi te agencije že bila. In jaz se slikam in tam na kavčku sedi en gospod in on reče, ja, bi tudi prebrala tole in jaz, ko ga pogledam, pa sem tako zihar za kako reklamo, valjda bom prebrala. In čisto sproščeno preberem ta tekst in tako pač berem, on reče, da je to zaigram in pač se že pripravljam, da grem in on reče, ja, mi da se bova še videvala. In jaz tako, kje se bova videvala? In on tako, ja, glih, ker si upravljal prvi krog audicije in sem bila ful vesela in nič pa pač po krogih audicije. In pa kaj si dobila scenarij, namreč, a ti veš to zgodbo, kako so v bistvu kako je prišlo do njene vloge? Ne, a veš, ne, zakaj je sploh Klara? A to tudi jaz ne vem. Kako je to? Ja, to vemo? jaz vem, ne, zaradi tega, ker so v bistvu hoteli bolj moderno, bolj normalno zgodbo, ne, a veš, tam je bilo samo črno-belo, da si ti zaljubljen v eno. Točno to, zelo stereotipi so v bistvu bili, ne, moraš pa v filmu, moraš malo vse bolj uravnoteženo narediti. Ja, a si ti prebrala knjigo oziroma sta prebrala knjigo prej? Jaz sem jo prebral potem, ko sem dobil vlogo. Aha, tudi jaz knjigo tako. in pol scenarij, pa sem v bistvu videl, kako v bistvu naprej knjiga je res čist svoja zgodba v primerjavi s scenarijem, ne. In sem tudi videl v samem procesu nastajanja mojega lika, oziroma pač lika vseh teh mladih igralcev, kako se je scenarij spremenil, podobival neke nove podobe, neke nove besede, povedi, da smo ga pa pač čim bolj priredili, da je bil nam všeč, da smo čim lažje igrali. Da je bilo čim bolj vaše. Ti si prebrala knjigo? Ja, povej. Ja, ne, dajmo tako reči. Jaz sem knjigo absolutno začela brati, ampak pač ta knjiga še ni prebrana. Zdaj, začela sem jo brati po moje 3 leta nazaj, 2 leti nazaj, takrat, ko jo ona izdala, ker smo jo dobili v šoli. Zdaj, knjiga ni prebrana, ampak jaz pač računam na to, da enkrat v prihodnosti bo. Ja, še čaka na. No, itak ni tvoje vloge noter, ne? Res je, tako da v bistvu, ker sem to zvedla, pol kasneje, ker sem rekla, da bom pred filmom valjda prebrala knjigo, sem rekla, tvoje vloge ni, pa sem bila tako, ja, pa. Ja, pa noč, ne vem. Kako pa ti je bilo igrati, naprimer, tako očala imaš, pa tako si tudi malo po strani, tak lik igrati, ne? A se ne želijo vse mlade punce igrati, tiste ta lepe, pa seksi, pa... Ne, prvo lahko začnemo s tem, da očala imeti je zelo nadležno. Prav, to se lahko vada s Maksom strinjava, ker sva oba dva imela očala. Ampak ne, jaz sem pa ful bolj zadovoljna v tej vlogi v bistvu. Ful mi je bilo všeč, da sem igrala neko tako punco, ki je v bistvu v sencah drugih živi, ki je taka zadržana, ampak tako, še zmeraj pa hrbeni po Elvisu. Ja, ne, ampak ne, zato ker pač jaz ne bi rekla, da sem zadržana, pa da živim v sencah drugih, no, ampak se mi zdi, da pa, ko bi bila zaljubljena v enega fanta, bi se pa čisto isto kot Klara obnašala. Tako da mi je bilo nekako lažje igrati to vlogo, kakor pa da bi neko šolsko lepotico igrala, no. Pa, če nisi bila zaljubljena, Frida? Absolutno sem bila že zaljubljena. Ja, no, torej veš približno, kako to je, ne? Tako nekako, ja, kot v filmu. Ja, da greš mimo njega, pa si še tiste stare sorte deklica, ker jaz tudi, ko sem bila v tvojih letih v koga zaljubljena, jaz ga za nalašč nisem hotela, mislim, prav mu pokazati, da... Ja, valjda. Ja, itak, ja. Ja, ker po drugi strani slišim, da so punce danes drugačne, da grejo kar direkt k fantom, pa reče, ti si ja, veš kaj, fanti so malo bolj tako. Ja, ne vem, zanimivo, to se kar konkretno spreminja, te stvari. Ja, pa punce so malo bolj pogumne zdaj zadnje čase. Ja, no ti malo povej, kako kar pridejo k tebi, ali kaj? Ja, načeloma se vedno več to dogaja, ne, ampak... Maks je tak magnet za punce. Ja. Je pa zelo odvisno od punce, pač kakšna je, ne. Ja, no in kakšne so tebi všeč? Take, ki pridejo in reče, Maks,
A reče tako? Ne, zanimivo mi je to, ne, da recimo te enkrat na dan tako za trenutek ušinejo, ne, in pol mislijo, da so ti dale dosti vedeti, da si jim všeč, ker pač to ne gre tako. Pač moraš malo bolj ti to pokazati. Ampak pa itak, ko enkrat začneš, važno je, da dobiš nek kontakt, da spostaviš nek kontakt z nekom, da se začneš pogovarjati, ker pa itak pogovor steče in pol pač... No, ampak se ti zdijo punce preveč vsiljive ali premalo? Tako po prvi zdaj se zares pogovarjamo, veš? Ne, meni se ne zdi, nisem še imel izkušnja, da je bila punca preveč vsiljiva. Tudi v bistvu, ker sem slišal neke zgodbe, ker pač načeloma zelo lahko povem zgodbo o tem, to je gumica za lase od moje punce, in v bistvu je tako, da so punce zdaj se ful imel sen za to, pač večina punc bi to videla, ker vejo, to pa veš, da je to pač... To je znak, da imaš punco. To je znak, da imam punco. Ampak bi veliko punc bi še kar prišlo do tebe, pa te vprašali, ne vem, za telefonsko, whatever, ampak nisem, hvala Bogu, še imel te izkušnje sam, tako da sem ful vesel. Kaj pa ti? Ja, jaz ful spoštujem gumico. Ne, ti spoštujem gumico. Kakšna pa si, kako pa ti osvajaš fanta, oziroma če ti je všeč? Ne, veš kaj, jaz sem tako, ponavadi je tako, no, da pol, ko se začnem pogovarjati z njimi, pol že gre. Ker pač, rekla bi, da mogoče nisem tista punca lih, ki bi jo fantje zagledali, pa bi rekli, ta je pa ta najlepša na šoli. Ampak se mi zdi pa, da se pa znam lepo pogovarjati. No, je pa najbolj srčna na šoli. Tako. Super. A je to, naprimer, kaj pa pomeni, da si najlepši na šoli? Kaj je to točno taka punca, ki ti je v filmu, to se pravi ena taka avšasta? Jaz mislim, da v bistvu res ta najlepša punca na šoli pride iz tega, da se že nosijo take, kot da so ful lepe in v bistvu dajo ljudem občutek tega, da so lepše, kot so, ker se že same imajo za ful lepe. Po moje, ali? Ja, bi se strinjal, pa tega, mislim... Sam se mi zdi, da zdaj v gimnaziji tega ful manj, kot v osnovni šoli. Mislim, da v osnovni šoli si imel te res une krasotice, da tukaj pa pač toliko veliko ljudi je, da ni zares sploh... Da ni tako, da ni to rangiranje tako zelo pomembno. Nisem ga še zaznal, ne. No, zdaj si rekla nekaj, če ona je prepričana, da je lepa, a sta kdaj razmišljala o tem, kako pomembno je, da kakšne so tvoje misli, kaj misliš, da ti to v bistvu, če ti misliš, da si dober kemik, da ti to da neko samozavest? Ja, tle bi sigurno se strinjam z neko določeno mero zdrave samozavesti, da verjameš vase, tudi verjameš, da si ful dober, da ti bo ratal, da imaš to. Tle jaz sploh ne bi govoril o neki samovšečnosti, zato ker je zelo pomembno za tvoj rezultat, da lahko ti napreduješ, ampak ja, imaš pa prijel za neke meje, ko bo to pol postane že neka samovšečnost, pač predvsem, recimo, če ne vidiš svojih lastnih napak ali pa če misliš, da imaš skozi prav, to pa je pol moment, ki pa bi se mogel malo ustaviti. Ja, jaz sem tebe že itak, mislim, ko sva se midva pogovarjala pred scenami, sem videla, da ti v bistvu kar dosti odraslo razmišljaš, ne? Kaj je to? Ja, to si že takšen narodil? Ja, razumem. Mislim, od nekdaj so mi že ljudje pravili, da se fajn z mano pogovarjati ali pa da sem dokaj zrel. To tudi pride z neko mero tega, da mogoče nimam toliko veliko prijateljev, s katerimi bi lahko delal budalaščine, ampak pač sem veliko v svoji glavi, veliko razmišljam. Pa prijemo pač te prijatelje, ki ga pa pač malo budalaščine. Ja, tako. Da imamo uravnoteženo. Ja, načeloma se smatram kot nekega zanimivega sogovornika, seveda. Ja, zato ker imam tudi jaz sina, naprimer sinove in naprimer vem, da je bil tudi že takoj komunikativen in se je z vsakim tako znal pogovarjati oziroma se moji sploh vsi znajo. Se mi zdi, da je to tudi malo družine, ne? Moji so bili ves čas v teatru, ves čas pri filmu in tako naprej. A misliš, da je to da dobro znaš komunicirati, da dobro analiziraš in tako naprej ti družina? Ja. Sigurno je zelo veliko, pride iz družine same. Tudi moja familija, sploh mami, z mami veliko hodila v teater, v gledališče. A prijete kdaj v dramo? Seveda, velikrat sva tam in v bistvu dejansko sigurno verjamem, da je to iz tam dobiš te neke osnove. Je pa zelo pomembno, s kom se družiš, torej družba okoli tebe, prijatelji. In potem pa vse to te gradi, da pol postaneš nek človek z nekim karakterjem in neko določeno mero samopodobe svoje. Tvoja mama je dela na televiziji, je urednica, ne? Katerega programa? Otroškega programa. Otroškega programa, oče pa je? Oče je pa v bistvu IT
računalničar in te vode. Ja, vidim, da ti zelo stojite ob strani. Kaj pa ti, iz kakšnega okolja pa ti prihajaš? Ja, tudi tazga, ja. V bistvu mama ima svojo casting agencijo, se pravi izbira ljudi za reklame. Tati je pa zdaj trenutno, mislim, da umetniški vodja mladinskega gledališča. Ja. No? A res? Ja, včasih je bil v Novi Gorici, zdaj pa je v mladinskem gledališču. Ja. To se pravi, da tudi ti od nekdaj zelo dobro komuniciraš in opazuješ Je bilo svet. treba. Mislim, ja. Hodiš v gledališče? Ja, treba. Ja. In kaj je zdaj to? Namreč jaz, ko sem bila jaz sem pa prihajam iz Ptuja, moja mama je bila pa kuharica, jaz pa nikoli v teatru nisem bila prej. In sem v bistvu v gimnaziji, v krožku, dramskem, začela zaljubila se v poezijo, pa v igro in tako naprej. In šla direkt na akademijo in naredila spremca. Tako da nisem imela tega backgrounda, ampak tudi nisem imela nobene samozavesti. Ja. A veš, tako da sem bila zelo na zunaj, se mi sicer ni poznala, ker sem bila glasna, pa Štajerka, taka, čuj, sem prišla vam zdaj kaj pokazati, v resnici sem bila pa zelo nesigurna, ampak a vidva mislite iti na akademijo? Kakšni so ta trenutek? Obstaja možnost, ja. Sigurno ne zavračam, imam veliko enih zanimanj v življenju, ki bi jih rad še razvil naprej, ne sem zelo na začetku tega, ampak sigurno obstaja možnost, da bom nadaljeval svoje igralske poti in pač posledično šel na GRFT. Kaj pa ti, Frida? Ja, to se z Maksom vedno nasmejiva, zato ker jaz res ne vem, kaj bi počela v življenju. In pa me vprašajo, kjer predmet imaš pa v šoli rada, pa tudi to gre bolj slabo, no. Ampak jaz mislim, da kakor bo, no. Absolutno se ne bom branila poklica igralke, ampak mislim pa, da sem tak tip človeka, da bo imel več poklicev. Da ne bo delal ena stvari, ampak bo v bistvu v večjih področjih. Kam pa hodiš zdaj na srednjo šolo? Na Šubičevo, na gimnazijo Jožeta Plečnika. Ti pa? Na Bežigrad. Se pa na vesoljsko ladjo usedel, ali Seveda. Zakaj si ravno tako šolo izbral? Bežigrad ima program mednarodne mature v 3. letniku, ki me zelo zanima, oziroma mi je zelo mikava opcija. Ful dobre pogoje ima za razna priprave na naravoslovna tekmovanja, sploh neka astronomija, fizika, jim gre ful dobro od rok. In jaz sem pa se v tem veliko udejstvujem in si želim nadaljevati in pa sem vedel, da bo Bežigrad mi to najboljše omogočil. Še ena taka varianta bi bil Vič, ampak je za prevoz veliko dlje in pa sem tako, grem raje na Bežigrad. Ti pa si izbrala navadno gimnazijo, kaj? Ja, jaz pa sem hodila na neki, kjer se ne bom rabila matrati, kjer bom imela prosti čas, ker meni ful veliko pomeni to neko druženje z ljudmi. Tako da bi mogla cel čas biti za zvezki, pač ni moj stil. To pa zanimivo. Veš, jaz imam 3 sinove in je meni najstarejši, nikoli ne bom pozabila, drugače mu je šola šla kar takole, z levo roko. In pa je še prišel v srednjo šolo in sem same dvojke. In jaz rečem, pa zakaj pa ne več? Mislim, zakaj sem dvojke? In je takole sedel na kavču, tako kot ti zdaj, malo bolj na širok. In je rekel, mama, za 2 minuti. Vse ostalo je pa zame čas. On se je prav zavestno odločil, da se ne bo več kot toliko trudil. Kaj mislite? A so ocene pomembne, res tako pomembne? Kaj pravzaprav? Kaj je realno, pa kaj bi bilo prav, da bi bilo? Ta je pa zanimiva tema. Ja? Začni. Ja, jaz mislim, da pač ocene so bolj prikaz tega, koliko si se ti pripravljen potruditi za neko znanje. Zdaj mislim, da bistvo tega je, da ti sam pri sebi veš, da imaš neko znanje in da je to znanje, ki traja. Se pravi, da ni to znanje, ki ga pokažeš na testu in pol ga pozabiš. Mislim, da šteje, če je to nekaj, kar si zapomniš. Ful me mot, da temeljijo stvari v gimnazijah in osnovnih šolah na piflanju. Ker se mi zdi, da je to ful napačen pristop. No? Zdi se mi, da če je namen tega, da nas naučijo nekaj, da je ful napačen pristop, da nas v bistvu nekako pripeljejo do tega, da se nekaj piflamo in naučimo na hiter, da pač pol pozabimo. Zdaj povej, pa bom jaz pol dodala, če bom imela kaj za dodatno. Torej, ko ti prideš iz gimnazije, torej ko končaš maturo, si načeloma v svojem življenju najbolj izobražen človek v širšem področju. Torej imaš najbolj razširjeno znanje v življenju, za vsa področja. In to je zelo pomembna stvar, zato ker pač ti se v procesu šolanja v srednji šoli, v gimnaziji,
če nisi šel na neko poklicno šolo, se pač gledaš, v čem si dober in kaj te zanima. Zato, ker ti pač po koncu gimnazije načeloma skoraj moraš iti na faks, zato, ker ne sam z gimnazijo. Ja, si pač gimnazijski maturant in greš lahko v banko v službo, ne, za šalter. Nimaš veliko, no. In zato moraš res pač, šola te nauči ful enih znanj, ki jih pol boš ti uporabil, da boš prišel na faks in pa boš tam itak na koncu, ko si v službi, delaš tako en miniaturen delček tega, kar si se naučil. Ja. Ampak gimnazija, se mi zdi, da dobre gimnazije ti dajo ful ene širine, ogromno enih različnih znanj, da se pol ti na koncu lahko odločil, ja, to bom bil in to bom rad delal in to je zelo pomembno. No? Zdaj pa, kako pa to ovrednotijo, pa kako te pripravijo tega, da se ti želiš učiti, ne? Pa da imaš ti, ja pač, se lahko imamo debate o šolskem sistemu in ocenah in vsem tem zelo dolgo, ne? Pa pač v tem trenutku je to najboljš, kar poznamo očitno. Ne? Ja, pa kaj si bi ti želel, kaj pa bi ti popravil? Ti si prihodnost, videla sta prihodnost, kako bi videla to naredila, naprimer, ne? Mene načeloma ne moti ta sistem, ki ga trenutno imamo. Se mi zdi, da nekako nisem imel veliko težav, opažam neke vzorce, da veliko enih stvari treba biti na pamet naučenih in jih pol zelo hitro pozabiš in to bi sigurno mogli nekako spremeniti. To bi zamenjal, ja. Mogoče bi malo posodobil sam pouk, pa kako pouk izgleda, kako profesori pristopajo do učenja nas, ne? Torej, več mogoče neke uporabe umetnostne inteligence, nekih tehnologij, ker pač ne moramo umikati pogleda, da je to zelo uporabna zadeva in da to nam bo ful lahko pomagalo, in je škoda, da se pač obračamo v čisto stran, kao ne, to je pa nesramno, mislim, ne grdo, ker res nam bo pomagala. Ne, to se jaz strinjam, naprimer, meni zdaj, ko se pripravljam na oddaje, naprimer jaz za hec zdaj naredim, rečem, no, daj mi povedati nekaj o Fridi, ne, pa tvoj bratuš, in on se revež potrud, mislim, jaz si tako predstavljam, jaz sem stara generacija, in on meni napiše vse, tako zelo smiselno o tebi, ne. Sej meni, moram ti reči, za pogovor bolj pomaga, če se moram jaz potruditi, ker jaz vmes poskušam nekako se približati tvoji energiji, tvojemu notranjemu svetu, da te bom znala vprašati nekaj, kjer boš ti lahko nekaj najboljše povedala, veš, ali pa dala najboljše iz sebe, ne? Ampak, če pa, naprimer, bi rekla, zdaj mi naredi obnovo, to pa mi je naredil fenomenalno. Tisto, kar bi jaz delala 2-3 ure, bi bilo narejeno. Ja. Ne, jaz mislim, da je zelo uporaben ta AI in mislim, da ga tudi mladi zdaj ful uporabljamo. In da nekako se bo svet slejka prej mogel sprijazniti, da je to zdaj del našega vsakdanjega življenja. No. Zdaj, res, jaz se pač strinjam se z Maksom, mislim, da bi lahko bolj posodobili pouk. Ja. Se mi pa zdi, da ena stvar, ki pa je jaz ne bi vzela, so pa zvezki in pisalo. Ker se mi zdi to ena taka pomembna stvar v bistvu. Zdi se mi, da si tako zapomniš, in pa zdi se mi, da če pa v končni fazi zanemarimo pisanje, da to pa pač res ne vem, kam smo prišli. No. No, a ti veš, naprimer, kako pomembno je delati z rokicami in kako so kognitivne sposobnosti pomembne z našim fizičnim, z našo aktivnostjo, to veste kaj o tem? So nam razlagali. V 9. razredu. So vam razlagali? Ja, ampak zelo tako banalno, pa osnovno. Ja. Kako to? Kaj? Načeloma, eni učitelji so bili na izmenjavi na Danskem, in tam dejansko otroci ne znajo več pisati normalno, tako z roko, ker niso navajeni, ker že dolgo časa se šolajo prek pač samo tako, da nam pišejo, tipkajo. In dejansko so pa razlagali o tem, da je pomembno, ker s tem nekako ohranjaš povezavo med možgani in motoriko roke in zapestja in da pač to je neka stvar, ki je uporabna, zelo. Ja, niti ne uporabna, mislim, v bistvu se tebi možgani razvijajo s tem, ko se ti giblješ, ko si majhen, ko hodiš bos, ko plezaš po drevesih in na koncu do globoke starosti moraš ti te spretnosti ročne, zato tudi se veš, starejšim ljudem reče, da ne štrikajo, ne? Pa je tako čuden, to se sliši, ne? To vse pomaga, da so možgani aktivni. Ja. No? Ampak hodila sem tudi še nekaj prej, ti bi spremenil pouk, a to pomeni tudi, da bi, naprimer, se lahko, a veš, kako so se stari Grki učili, kako so filozofi svoje učence učili? Veš kako? Bil je oljčni gaj, mojster oziroma se pravi modrec, je hodil po oljčnem gaju, učenci za njim in je nekaj povedal in oni so ga morali naslednjo uro ali 2 uri spraševati.
To je ravno ful uporabna zadeva. Pa mogoče Morajo svoje možgane uporabljati. ena stvar, ki bi tle sigurno dodal, je mogoče malo več gibanja med samimi urami. No, to se mislim, To je ja. ful fajn, ali pa na svežem zraku, ampak to, da ga pa sprašujejo, ne. Tle je pa ena stvar, nažalost je družba oblikovana, da te šola ne zanima, ne. Pač šola je nekaj brezveznega, moram jo delati, prisiljen sem delati, ampak jo imam nek pač gnus do nje, ne. In torej, kaj se zgodi? Veliko profesorjev, vsaj na moji šoli, kot zdaj ugotavljam, ti dajo možnost, pa rečejo, če imate karkoli, vprašajte. Noben nikoli ne sprašuje. Zakaj je tako težko vprašati? To je problem. Ni težko vprašati, ampak a veš, dve stvari imaš. Ali te ne zanima, Ja? ali se pa počutiš neumno, da moraš spet Neumnega, da spraševati. moraš vprašati in se nočeš izpostaviti v družbi, v razredu, zato ker boš s tem dal neko kao ne znam, tega pa ne znam in boš s tem, ne vem, predstavil neko šibkost. Ko si jaz Pa predstavljam, dva zakaj je načina to sta. V bistvu težko ti je. lahko vprašaš vprašanje in dobiš pozitiven neko podporo iz razreda, ker vsi rečejo, ja, dajte nam razložitev, imaš pa drugo, pa kako tega ne veš, se to že celo Ja, uro lahko delamo. se smejijo, če nekaj lahko zmešan. neko Ja. neumno vprašanje. Ja. Zanimivo, ker jaz sem mislila, da pa ta predsodek smo pa že prešli. absolutno, A veš, ga ker nismo. mi v nas v teatru učijo bolj, mislim, da se niti za sekundo ne obremenjujemo s tem, a je nekaj neumno ali ne. Mislim, sprašuj. Bolj so, včasih si spusti mozek možgane na pašo, ker se včasih z največjih neumnosti zgodijo najboljše stvari. Ja, ampak se veš, kakšni smo najstniki, pač mi se res sekiramo za vse, no, več ali Vi manj. se sekirate za vse. In mislim, da je neka pomembna stvar nam najstnikom, nam mladim, kako nas vidijo ostali. In nekako, ker vsem to je okolje, v katerem mi živimo, mi nekako preživimo 7 ur več skupaj na dan in da si v nekem okolju, kjer te mogoče ne sprejmejo čist, kjer, ne vem, si piflar, si ta čuden, si ta glasen, si ta lep, karkoli, je vsem tako, ne vem, Razumem. nekako si probaš ustvariti najboljše okolje Ja. in se nočeš izpostavljati na napačen način, a ne. Mislim, jaz v svoji mladosti družbenega pritiska na ta način čisto res nisem čutila. Tako da bi rada nekje našla, zakaj je do tega prišlo, zakaj je tako zelo važen. Mislim, ker je to še bolj nazadnjaško, a ne? Pred 50 leti ni bilo važno, kaj je tako zelo važno, kaj o tebi mislijo. Danes je pa tako zelo važno, kaj o tebi mislijo. Pa ne samo pri najstnikih, tudi pri odraslih, ne? Ja. Vse povsod se to dogaja. Ja. Kaj pa mislite, zakaj je to tako? A je to dokazane samozavesti, zdaj malo brainstormam? Veš, kaj je? Boš ti ali jaz? Nimam. Nimaš, ne veš? Imam jaz, ni Aha, panike. imaš. Veš kaj, kolikor je to malo težko reči, ker pač sama tudi uporabljam to, no, ampak vse te, se pravi telefona, ne, TikTok, Instagram, verjetno za starejše, Facebook, Twitter, to je res kar slabo. Ti vidiš tam neke podobe, ki naj bi bila neka perfekcija in prvo vidiš kako, ne vem, ljudje izgledajo, mislim, da je izgled ena pomembna stvar, in ti vidiš na internetu nekoga, ki ti je popoln. In valjda pogledaš sebe in si misliš, kako sem jaz beden. Pač jaz nimam tistega, nimam tega, nimam takih oči, nimam takih las. In nekako mislim, da zato, ker vidimo toliko neke te ideale na internetu in se toliko več primerjamo zdaj, ker valjda, ker ste bili mladi, verjetno se primerjali med sabo, ampak niste imeli nekega konstantnega. Mislim, nismo si bili tako zelo različni, ne? A veš, kot si zdaj na sliki, naprimer, se tudi moje generacije delajo, naprimer, sploh pa moja generacija, kjer je, mislim, med gube nekaj groznega, ne? Pa si pa to vse photoshopirajo oziroma grejo tudi na kakšne operacije, sam da nisi takšen, kakršen si, ne? Ja, in v bistvu zdaj v tem obdobju je res tako težko sprejeti, kdo si, no, da se imaš rad takega, kakršen si. A se ti zdi, da je večji pritisk tukaj tudi med najstniki na punce, kakor na fante, da more punce bolj jahati oziroma... Ja, punce najprej prvo so bolj občutljive. To je dejstvo, da so pač še bolj občutljive na to, kako jih družba gleda. Punce so med sabo še bolj nesramne, še bolj podle, kar se tiče samega zmerjanja. A res? Veš kaj, mislim, da so fantje tako, pač on ti nekaj naredi, pač je naredil, rekel je prosti, ajde. In to je do konca, ne? A veš, me pa kako mi je to naredila, kaj zdaj bo rekla, prosti, itak pač ne misli tega in pač pol se tako nadaljuje in pol pa ona naredi nekaj podrga, pa ti narediš nazaj in pol je to čaran krog, no. A to je zato, ker smo bolj čustvene?
Ali zaradi česa je Ampak zato, to? ker so bolj razvite v tem delu najstništva in bolj Lepo si se globoko to- mislijo. Dobro. Ej, ti si pa en Lepo mali si rešil feminist, to a? zdaj. Recimo. A? No in? Recimo. To se pravi, da ste tudi ti, če lahko nadaljuješ, se pravi, ste nesramne in bolj ste temu. Kaj pa fantje, kako se pa fantje temu Tle je, jaz tega drugače nikoli nisem zasledil v svoji družbi prijateljev. Mislim, se primerjaš, ali pa si tako je bi pa rad mogoče to imel, ali pa sploh zdaj, ko je na Instagramu, ko je ta fitness industrija, se v zadnjih 5 letih tako eksponentno se viša, koliko je to pomembno in zdaj tudi fant je pač nek pritisk zaradi tega, ker če nisi najbolj nabildan fant v razredu, a ne, gledaš tam na internetu na steroidih, a ne, in pa si tako, bi tudi rad tako bil, a ne, pač to ne gre in se s tem primerjaš, a ne. Ampak mislim, da smo, fant je bolj preprosti, mislim, da imamo vse mogoče malo bolj pošlihtan to, pač, ja, tak sem, super, to je to, gremo naprej. To je bolj enostavno, Ja, ne? ja. Ja. Kako pa ti gledaš sploh na to enakopravnost ženska, pa naprimer, kakšen je tvoj pogled, naprimer moje telo, moja izbira in tako naprej. Kaj misliš o tem? Ne, to, A? ok, torej. Če se bo pripravil, kaj bo rekel, da se sicer prav pove. Ne, vse ni panike, imamo tle, we listen and we don't judge, imamo judge. Torej, vsak ima svoje telo, Ja. s katerim lahko dela načeloma, kar želi. Okay? Recimo, da imamo to. Tle moramo paziti, da s tem, ko mi nekaj spreminjamo, ne kršimo človekovih pravic nekega drugega ali pa neke druge človeške Se pravi, skupine. moja meja je Tako, na meji drugega. Pazi, ne? tako, ne moreš prekoračiti tega. Nekaj pa še, kako ti sebe vidiš, pa kako ti sebe kličeš ali pa se definiraš. Nekaj pa, kako želiš, da te drugi. In med tem je velika razlika in ti ne boš mogel nekoga prisiliti, da te gleda tako, če je pač. Zelo smo na začetku te poti in je pač družba še absolutno ni izpopolnjena, ne za eno stran, ne za drugo stran, zelo veliko nekih valovanj je med tem, ne. Tako da se bo treba kar nekaj časa, da se bo pač družba na nekaj ustalila, da bo neke dogovore sprejela, po katerih se bomo potem ravnali lahko. No, ampak se tebi zdi, da je ženska v bistvu šibkejši člen družbe, da je fajn, da je ženska doma? Ne, v to ne verjamem, v te neke ženska mora biti doma, skrbi za otroke, mora kuhati, to se mi zdijo neke prepričanja iz preteklosti, ki pač absolutno ne držijo zdaj. To je konc tega, ne? Načeloma tega nimamo, no. Moramo pa paziti, v nekaterih delih je pa pač dejstvo, da v nekih industrijah ženska fizično ni dovolj močna, da bi opravila neka dela in takrat pač se pa ne moramo lagati, da bo raj direktor v službo vzel moškega, ki bo zmožno opravljati ta dela, kakor pa punca. In tukaj pač sploh ne govorimo o nekih enakopravnosti, enakovrednosti, ampak pač o čist biološki zgradbi moškega in ženske. Ja, si lepo dragi to Max, povedal. mislim, da tega problema ne bomo več imeli, ker bojo itak delali vse stroji. Tako da. To Ja, pa to pa je je res. tudi res. To pa je To tudi pa, res. mislim, še malo- 10 let pa smo konc, čist Ja. vsi. Kaj pa ti misliš o tem vprašanju? A? Med Se pravi, enakopravnosti žensk, se pravi, pravici do tvojega telesa, do splava, splava, absolutno, meni se zdi, da splav pač je treba dovoliti, to, kar se v Ameriki zdaj dogaja, se mi zdi pač neumno, res. Ampak, ja, ok, no jaz mislim, da je super, da imamo pač ženske več pravic, ne, absolutno. In, več pravic, ali misliš, mislim, enakopravnost, Ja. no. No, smo pa že tam, ali kaj? Več pravic? Ne, enakopravnost. Ja, saj. Ne, ženske smo bile tisočletja, saj veste, podrejene. Saj vem, ja. Mislim, ženske v naši akademiji znanosti in umetnosti je takole črno moških, naprimer v črnih oblekah, ne mislim tako, pa ne 3-4 ženske. Mislim, to Ja. ni enakopravno. Mislim, ne gre za reda radije enakopravnost, kot si ti rekel, samo zato, ker pač morajo biti ženske, ampak Ja, ja. bolj zdrava je družba, če je pol-pol, ne, če je v harmoniji, a ni tako. No, moje No. mišljenje je Ja. sicer, meni se zdi super, da smo enakopravni. Zdi se mi pa, da mogoče ta enakopravnost, ki je bila dana nam ženskam, Ja? da nekako mi zdaj mislimo, da imamo pač še zmeraj
Mogoče so mislimo, da smo zdaj malo že nad moškimi. Zato, to je moj občutek. Aha. Vem, da je to mogoče čudno. Zdaj, Boga za jajca ne vem. zraven, ali kaj. ne vem čist, kako opisati to. Poskušaj opisati. Ne? Ampak, ne, ok, dajmo Ja. mogoče samo, da pač poudarimo to, da meni se zdi, da je super, da smo enakopravni in da se mi zdi, da pač je čas, da tudi večina moških začne spoštovati ženske in pač to, kot je Max rekel, no, da pač nismo sam za kuhno, pa da tudi mi smo sposobni delati stvari in to samo ne stvari pač na strani, tudi neke glavne stvari in ne vem, neko višjo pozicijo pri neki službi, no. Ampak, ne, dajmo tle ostati, no, mogoče. Ne, veš kaj zdaj, ne, mislim, dajmo se o tem pogovarjati, ker očitno ima in en spol in drug spol v tem današnjem času kljub samo nek problem identifikacije, ne. Ja. Ženske, jaz pravzaprav, veš, tako bom rekla, ne, jaz ženske svoje sestre, s tabo vred, se pravi ženski spol, v bistvu sem bolj tolerantna do teh napak, pa teh, to, kar se mi včasih pač gremo čez mejo, ne. Zaradi tega, ker, a veš, če je človek 13.000 let, naprimer, ne, vsaj 10 ali pa zadnjih 5.000 let je bil pa patriarhat, ne, in to, a veš, se nam nekje v bistvu v kolektivni zavesti pozna, ne, da te frustracije, da mogoče ne moramo najti čisto pravega prostora zase v tem svetu. Za moške pa tudi razumem, da zdaj ta sprememba enim težko pada, ampak mladim moškim, kar jaz poznam, ne. Sem starejši, Načeloma od 50, več ali manj. nimamo težav, Ali pa, ja. naprimer, moj sin je zelo kritičen in pravi, da smo ženske premočne, da, mislim, on je star 35 let in ima kar probleme, ker je tudi v odnosih smo vem, kaj sem hotela reči. bolj To, no, me v bistvu zdaj nekako bolj zahtevne, ne? Ja, in me nekako zdaj pač, mi se hočemo zdaj postaviti, kot da smo mi zdaj glava. Mislim, da mi zdaj, ko smo pogruntali, da lahko smo enakopravni, da mogoče celo želimo biti zdaj mi neki več. To je to, kar sem hotela povedati. Ja, da mogoče zdaj, ko vemo, da lahko dobimo neki, da želimo več. In da mogoče se nam zdi, da bi, ne vem, neke stvari pač samo bolj obvladale ženske in tako, no. Kaj pa se tebi zdi, Max, da ženske naprimer bolj obvladamo, razen tega čustvenega sveta, doživljajskega in tako? Katere so tiste lastnosti, ki se ti zdijo res dobre? Razlike? Kjer se lahko ti kot fant, kot nekoč velik moški, lahko priklopiš, da je to lahko za sodelovanje dobro? Težko vprašanje postavljam? Mislim, ne, sama so mi všeč, ampak mislim, da se tle sploh ne moreš deliti na moške pa ženske, zato ker v vsaki zvezi, čeprav mogoče v nekih primerih prevladuje neka karakterna lastnost za določen spol, to sigurno ne moremo posplošeno povedati, zato ker obstajajo vedno izjeme. Ne? In pač tudi to, da govorimo o tem, da so ženske mogoče bolj čustvene, bolj močno čutijo, imamo primere, kjer je moški na tem in tle res ne moreš govoriti, v čem so boljše, ampak če pa govorimo tako nasploh, pa verjetno se vidi, da v neki delujoči zdravi zvezi je ženska se mora še kar, načeloma se ji fajn zdi, se dobro počuti, če njen moški izgleda tak, da je varen, da je ona lahko v njegovem zavetju. Ja. To ne pomeni, da je ona zdaj odvisna od njega, ona pač je še kar samostojna, ampak se ji pa fajn zdi, da bo moški jo zaščitil in to s tem hkrati pomeni, da je neki pomena. Ne? Ampak tle se velikokrat pojavi nejasno, zato ker hkrati ženska pričakuje, da bo moški varoval, ampak ženska pa vseeno je čisto samosvoja, pa se lahko po svoje odloči. Tle velikokrat pride do nekih teh nejasnosti. On mora pa slutiti, kaj bi ona rada. To je zato, ker se preveč same ne znamo odločiti, kaj čisto hočemo, no. No, dejstvo je, da je kaj naj rečem, mislim, ta odgovor, imamo dobro prihodnost v Sloveniji, mislim, razmišljujočo in globoko in široko. Ampak zdaj, naprimer, zdaj smo to v debato razširili, zdaj pa če gremo nazaj na vloge, pa na zgodbo. Kako si ti razumel ta odnos, se pravi Elvis, ločena mama, zgleda tudi samostojna, oziroma kako si pa ti to razumel? Vem, da ti prihajaš iz dobre družine, oziroma kjer se oče in mama dobro razumeta, se pravi, teh travm nimaš. En redkih, ne? Ja, mislim, se upravičujem. Torej,
tle se nekako vidi, pa mogoče je to v knjigi še veliko bolj močno napumpano, kot je pa v filmu se pokaže. Ampak čama, da je oče oziroma pač ati tisti, ki se ne zna lih poskrbeti za svoje otroke, je malo bolj tako v svoji glavi, malo bolj zasanjan, ni dokončal faksa, nima nekih stalnih finančnih prihodkov. Medtem ko mam je zelo taka porihtana, gajsna, to bomo naredili tudi babi oziroma to, kar si ti igrala. Ja, jaz sem babica, dragi moji, jaz sem bila babica. Točno to, čeprav je od mami, od očeta, vsem je z mojo mami, z našo družino. Jaz sem od tega tvojega zbluzenega očeta mama. Tako, vsem je noter in ampak vedno imam rada. In v bistvu tle pač se nekako kaže, da oče mogoče ni lih čisto znal poskrbeti za nas, in zaradi tega pač ni šlo. In tudi zato je verjetno Elvis in njegova sestrica Ela sta veliko več pri mami in hodita k otju sam na obiske. Ampak se pa vidi, da se vse to lahko spremeni. Zdaj, da ne bom spoilil samega filma, nujno si ga pač naj gre pogledat. Ampak se vidi, da pač vse je to samo neka, če ni res neka zdravniška zadeva, vse je to lahko sam odločitev in če se vzameš v roke, se marsikaj lahko spremeni. Kaj pa si ti, naprimer mi, igralci, si vedno, ne glede na to, da tvojih staršev ni likov bilo v filmu, ampak ti si verjetno morala zgraditi neko zgodbo, iz kakšne družine prihajaš. Ja. Ja? Kaj si? Kdo ti je to pomagal? Manca, Dorer? Ne, to sem prav sama. Sama? Lahko tudi povem, v moji glavi pač je moj oče policaj. A res? Ja, mama je neka biokemičarka v bistvu. Ker jaz v filmu želim postati biokemičarka in imam občutek, da sem to želela po moji mami postati. Mislim, da je mama taka sporočena, zabavna, da je oče malo bolj strog, ker je policaj. Ampak, ne, da pa prihajam iz družine, kjer sta starša nista ločena. Mislim, a je to danes skoraj res redkost? Mislim, da je tako pol-polno. Pol-pol? Ja, mislim, ampak se veča število tega ločenih staršev. Ampak, mislim, da imam sorojence, ampak da so mlajši, v bistvu niso tako pomembni. V filmu govoriš, ne? Ja. Ja, kaj pa v realnem življenju? Imam pa 2 leti mlajšega brata. Aha, in tudi tvoji starši so? Super starši. Ja. Super. Ja, res taka odprta družina smo, kako bi rekla. Tako, lahko se pogovarjamo karkoli. Se pravi, če imam problem, vedno vem, da lahko računam na njiju, vedno mi boste stala ob strani. Tako, no. Tudi ti imaš take, ne? Mislim, da imava oba dva super družine. To se strinjam. No, zdaj bomo, kako pa sta videla, naprimer, to deklico, ki je igrala tisto tvojo Hano, ki si bil vanjo zaljubljen in te je pa v bistvu tako grdo. Kako se to mas tako iz privatnega lahko razumela? Ti predvsem, kako je, ko si zaljubljen v koga, ki te sploh ne šljivi, če se smem tako izraziti? To je neprijetno, ne? Je res slabo, to je res slabo. Sploh če te sploh te ne vidi, oziroma pol, ko te končno začne opažati, je pa ful the best, počutiš, to je to, zdaj pa zihar imam šanse, In pa pač valjda, ko Hana ponudi Elvisu pač nekaj kao, boš ti prišel, tako je, valjda bom to naredil, samo da bom lahko stal bil na tem losu, da boš lahko ti spoznala, kako cool sem jaz, Ampak pol pač tudi vidi, da pač se ne gre vse po planu, Ampak ti, ko smo gledali tele posnetke, kjer se ti z njo vrtiš, take romantične, si sedel v Portorožu zraven mene in sem videla, da si se nekaj to je izključno samo zaradi tega, ker mi niso bili najlepši prizori tisti. Ne vem, malo je bilo tako vse skupaj, sem se fulpal, da ne bo, ampak je malo prisiljeno vseeno vse skupaj izgledalo in zaradi tega pol... Pa so tako malo smešen kader, tik pred poljubom, ampak je tako tak. Ja, ne pač, nisem si bil všeč na tistih prizorih zaradi tega. Ker vidiš, da ti je bilo tudi na snemanju naroden? Ne, načeloma ne. Tam so pa vsi, mislim, zelo profesionalno odfuril vse te prizore. Pač nekako to moraš narediti, to smo vsi vedeli, ni sploh nobenih. A ti niti malo ni bila všeč? Ne, dejansko ne. To čustva moraš lepo pustiti na strani, zaradi tega, da pač lahko čistko moraš se absolutno preleviti v vlogo in moraš nekaj najti čustev ljubezni, ampak pa to ljubezen kot Elvis pokažeš in Elvis ima to ljubezen, ne ti. In ko imaš to porihtan, pa lahko ful v redu izgleda.
No, videla sta pa igrala. Čakaj, zdaj bomo naredili pauzo in seveda poglejmo si trailer, oziroma kako se to po slovensko reče? Napovednik. Napovednik, ja. Evo. točno to. Jaz sem Škorc, Elvis Škorc. Moj status je samski, ker sem že skoraj 14 let brez punce. Life kar furam, pri kemiji pa rasturam, kondenziram. Prijavil sem te na tekmovanje iz kemijskih poskusov. Top, sublimiram. Ej, Škorc, a niso tvoji ta stari ločeni? Dajmo mir, Urban. Odkar sta se z mami narazen, je vse narobe. A ja? Aja, si glasen, a? Smrt si, Škorc! Dajte mir! Zdaj bom dol prišel, pa majka sem tu. V šoli so rekli, da se od tebe ena smrt pretepe. Babi, spravila me boš do vrelišča, v redu sem, no. Kaj bi vi radi, blatine, a? Tu si pametna. Si ziher? Skoraj same šuse imam. Genijev itak noben ne šteka. Noseča sem. Noseča si z otrokom? Ne, spoilerjem, koza neumna. Šuto, palačinke! A bomo skupaj hodili na počitnice? Bom imel vsak od nas 2 fotora. A bi šel z mano na sladoled? Kreten. Imaš punco? Oči, kaj me to sprašuješ? Imaš, ne? To razumel. Ne, rekel sem ti ne. Škorc, ti si pa res en čuden tič. Nehajte, no, a ta blesava pusta mamo. Halo, tukaj smo. Na pomoč! Si pa kolikrat sem ti že rekla, da kuhinja ni kemijski laboratorij. To je elementarni bakar. Enkrat bo zlato. Kaj sem hodila reči? Vidva, mislim, kako pa si ti vidva pa tudi igrasta to ljubezen, ne? Pa tudi je prišlo do poljuba. Res je. Vidva pa tudi vidim, da se zelo, a sta si videla za to igralko mlado, tudi tako dobro razumela, kot se vidim, da se vidva privat? Ne. To je pa... Bo povedala. Ja. Max je bil na setu zelo utrujen. Se pravi, 30 snemalnih dni, to ni kratko, no, res. Ja. Kaj je 1 mesec pa pol skoraj v kosu, no? Ja. 6 tednov, ja. In zdaj... V največji vročini. Ja, valjda. Umirali smo grozno. lani. Res se In jaz si tega sploh nisem mogla predstavljati. Jaz sem imela 14 snemalnih dni, polovico, in jaz sem imela vmes po 3, 2, 4 proste dni in sem brala, se pravi, vsa spočita, vsa naspana tja, polna energije, valjda, in pač meni je bil Max res cool, ker on je bil tak fant, ki si z vsemi pogovarjal, ful spoštljiv fant, tako, a veš, nikoli, karkoli si ga vprašal, vedno odgovoril, nikoli ni bil tako, pa kaj me to sprašuješ, vedno, pač res spoštljiv fant, no. In se mi je zdel ful fajn in jaz sem se ful hotela družiti z njim, ampak pač Max je imel druge plane, no. Max je bil tako zmatran, da med odmori je pač spal. Ja, seveda. In tudi med sami prizori pač res nisem sploh komuniciral, ker ni bilo mogoče, ker rabi se po 10 dnevu skuru in pa bi šel cel film so grunt. Kako si to intuitivno vedel, ali so ti doma to povedali, ali ti kdo to... rekel? Ker jaz tudi, naprimer, če si mene tudi videl, mi se vsi umaknemo, pa kar malo ždimo, ne? Ker ti moraš biti v naslednjem trenutku pa 100% noter, ne? In je to edino? To sem opazil med samim procesom snemanja, sem zelo hitro pogruntil, da pač tako more iti, ne? In pač, če hočeš biti v fokusu, če hočeš ti narediti vlogo maksimalno dobro, pa če si utrujen, pa če je naporno, kar je bilo za vse nas, je bilo ful naporno, pač moraš biti takrat, ko ne snemaš, ne moreš ti imeti nekih ful velikih debat z unim, pa s tem, pa se vse nekaj pa ne moreš, takrat moraš počakati, ponoviti, kaj bo zdaj boljš, pogledati, poslušati navodila režiserja, puf in greš naprej. In tako mora biti, drugače pač res ne bo isto, no. No in jaz tega takrat nisem razumela, ker jaz sem pač bila taka, malo bomba energije, nisem bila. Ja, si bila bomba energije. Bomba energije. A veš, jaz sem prišla spočita, meni je bilo top, pač valjda, dajmo snemati, ne, absolutno, dajmo se družiti, dajmo se imeti fajn. Ja, točno tako, sam tega ne bi Max, no. Ne, no, vem, da sicer zadnje 2 sceni sva ene scene na drevesnih hiškah, no tam mislim, da sva se celo nekaj pogovarjala, da sem ga lih najdla v tistem momentu, ki je bil tako, ajde, zdaj pa lahno. Ja. Ne, moram pa reči, da je bilo tako, no, da jaz sem vedno Maxa videla ful kakor enega prijatelja, veš, kakor da sva se ful pokontala. Nisem pa v bistvu razumela, da to je Max, ker on je toliko ljuden in on se z vsemi tako pogovarja, no. In pol mi, da v bistvu nismo bila v kontaktu skoraj 1 leto. Ne, nismo se pogovarjali, z nobenim se nismo. Ampak ja, pač mi nismo obdržali stikov, no. Pol pa sva šla midva na festival
V Nemčijo, ne? Šlingel. Ja. Chemnitz. Kjer smo bili zelo uspešni, oziroma ste bili. Super, Ne, prišli zelo smo lepo. v zelo zahtevno tekmovalno selekcijo. Ja, to pa je res, tako ja. da- No, ampak takrat pa, Ja. no, daj ti povej, kaj me bolj zanima, ker jaz vem, kaj bom rekla. Ne, pa me zanima, kaj takrat se ti pa dejansko, misliš. takrat sem pa jaz bil spočit, bil sem normalen Max, ki mi je treba šparati z energijo, še kar sem ohranil te neke lastnosti, pač spoštljivost, no, kar me je takrat videla, je bilo že isto. Kaj sem bil pa pač še zelo bolj komunikativen, pa sem je dal ubadati z nešteto njenimi vrhunskimi vprašanji, ki jih postavlja. In sem imel ful bolj za pogovor in pa se res lahko tako zelo dobro prijateljstvo zgradila, ki bi se lahko začelo že lani, ampak pač res nisem bil zmožen takrat tega Ampak narediti. tudi jaz mislim, da lani sem jaz še bila tako, da mislim, malo bolj otroci, no, kako bi rekla, ful bolj usiljiva. In mislim, da ne vem, če bi bila prijatelja, no, lani. Ja, Ampak letos moram so pa reči, da super. pa če sem spoznala tega Maxa in to je bilo kar noro, no, on se je kar pogovarjal z mano, on se je smejal, on je pokovice, prav tako, no, kar noro. Res, to pa nisem vedela. Ja, tako je in bilo, ja. takrat mislim, da tisti teden sva se začela razumeti, pol pa ne vem, čez vse te premiere, pa tako. Ostaneš valjda v kontaktu, ne? Ja. Zdaj pa mislim, da se prav dobro razumeva, no. Ja, vidi Res se, je. da čuti se, da se zelo dobro. Kaj so pa ta vrhunska vprašanja, ki jih ona postavlja? Recimo, čakaj, ne, zdaj to moramo kakšnega No, dobrega daj se pazi, spomniti. sam pazi, kaj bo se rekla. Ja, kar pazi, nič ne pazi, kar povej nam kaj. Ena taka zanimiva je bila, v avtu smo bili in tako tišina je bila, ne, in tako Frida reče, ej Max, katera morska žival bi ti bil? Kaj? Tako, če bi mogel zbirati, katera morska žival bi bil? No, evo, in pa je neka zanimiva debata iz tega. Ja, ali pa ne vem, tako imam take. Ful mi je všeč zato, ker se mi zdi, da je Max tako ful nespoštljiv, no, ampak a veš, jaz ga lahko karkoli vprašam in nikoli ne bo, v življenju mi ne bo rekel, jo, kaj me to sprašuješ. Res je. Vedno me bo pogledal, pa bo malo premislil, pa mi bo odgovoril in se ful sprejeto počutim okoli njega, no. In pol, ne vem, zadnjič smo se pogovarjali, nisem razmišljala, če lahko lupaš korenje na hrapavi Na steni. hrapavih stenah. Ja. Aha. Pač res kar neki, no, ampak Max ni pač me pogledal in bil tako, pa kaj ti misliš? ampak sem tako, ja, po To je mojem kar res zanimivo, ja. tako, pač ne vem. Tako, no. Ne, no, tako da jaz pa sem imela z romantičnimi čustvi, pa v bistvu mi je bilo ful težko, no. Max je bil res profesionalen na snemanju, to ne vem, pač verjetno ne, ampak to ne moreš videti čez platno, no. Ne, Pač res, pa ena ful pomembna stvar pri igralstvu je, da ti tvoj soigralec vrača neko energijo. In res je bilo tako, no, Max je vedno bil tisti, ki je znal, ki se je pač rekel, Eye contact, ne, oči. absolutno in Brez pač, tega ti vidiš mrtve oči, Ja. če nekdo s tabo igra in ima mrtve oči, ne, da To nima je vsebine. Ja. Ne. Res ni fajn. ampak, a veš, jaz sem vedela, pač pogledala sem ga, on je bil resen, sem bila jaz resna, če sem rabila, da mi dvigne energijo, jo je dvignil. Res je fajn soigralec, no, bravo. In ampak vajen poljub, ti si imela problem s poljubom, ti je bilo narobe? Ja, je kar bilo. Res? Ja, ne, Ful je bilo grozen mi je bilo. Saj to, a boš ti povedal, kako je bilo takrat na setu? Pač, ja, ne je bilo, ona je skodba tako, Max, jaz bom umrla, pač jaz ne moram tega. To, Max, najmanj prosim. pogovor je šel tako, Max, jaz bom umrla. Ne, ne boš. Max, mi da bova umrla. Ne, res je bila panična. Pač meni je bilo res strah, ker je bil to moj prvi poljub. In pač pa še tako, no, ne vem, res je bilo strah, pa pred kamero, pa tam ste bili vsi vi, dobri slovenski igralci, ker je bila scena tako, da kamera pride gor, v bistvu in snemamo vaše glave. In da ste vsi vi mi videli moj prvi poljub, pač valjda zdaj, ko gledam nazaj, kaj pa je bil to, pač en poljub je bil, ne, ampak takrat v momentu pa vem, da, ampak sem bila ful srečna, da sem imela Maxa, ki je bil tako lej. Ja. Vse bo v redu, Vse bo v redu. Frida. To bomo še čez, super Ja. bo, da ves bo zgledala na kameri in to je to. Ker me je skrbel, ker jaz sem pač mislila, da moraš za poljub pač imeti čustva, a ne. In pol po prvem sem pogruntala, da pač ni to tako, a ne, da lahko imaš poljub tudi brez čustev, ampak nekako me je bilo ful strah, no. Ja, v bistvu, mislim, moraš igrati ta čustva. Ja. Moraš jih Moraš jih priklicati. ponotraniti, ne moreš jih sam igrati, ne. A Ja. veš, to je že spet Ampak hkrati blef. pa moraš paziti, pa da ne To ni ujameš blef, teh čustev, ki mogoče niso resnična. Se pravi, jaz moram igrati punco, ki je zaljubljena v Elvisa. In zdaj moram jaz paziti, da se jaz ne zaljubim v Elvisa, samo zato, ker igram ta čustva. Ja, to pa je treba paziti. To je kar težko. Se včasih se zgodi, se veš, tam tem svetovnim zvezdam se velikokrat zgodi, da Velikokrat se zamenjajo zgodi. realnost. Meni Fulkrat se to zgodi. celo v moji karieri Se je je? zgodilo, ja, da sem parkrat bila že čist na meji, da sem zaljubila v nekoga, ki je moj kolega. Ne? Ja. Zato, ker sem igrala, točno ker to, sva ja. tako intenzivno igrala. Ne? Ja. No, ampak o ljubezni teče tudi spot, ne? Video spot na temo.
A je tako? Ja. To si ti naredila ali kako? Ja, v bistvu hoteli smo imeti nek komad, ki bo predstavljal naš film. In načeloma bi to mogel biti komad, ki bi bil vključen v filmu ali pa v špici. To se ni zgodilo, nič hudega. No, in smo pač posneli komad, ki je predstavlja film. Zdaj, komad je pred kratkim izšel in imam tle enega velika podpornika mojega komada, ki ga posluša v avtu in doma. Seveda. A res? Ampak ne, jaz ful ne maram peti pred ljudmi, meni je to res tako. Ampak poješ pa dober. Ne vem, pač sama sebi ne, ampak... Lepo. Ja. Super je, super. No, ampak mi je bilo res, najprej mi je bilo res neprijetno, sploh ta misel, da bojo to mogli ljudje, pač da bojo slišali. Ampak moram reči, da je res super izkušnja. No. Od tega, da sem napisala besedilo, da smo ga peli, to je res je lepo. No. Ej, draga moja, poklon, minil je takole. Mi si bomo pogledali tale video za konec, tvoj, tako da bomo izzveneli s tvojim videom. In hvala lepa, vidimo se naslednji ponedeljek. Čau, hvala vama. Elvis, Pridejo dnevi, ko gre vse narobe, počutiš se sam, prevaran in zdan. In svet gre po gobe. Pridejo dnevi, ko nič več ni prav, ko znajdeš se sam, osamljen. A niso tvoji ta stari ločeni? Pod kupom težav. Daj skrbi na stran, ne bodi norec, poleti zdaj škorac, pusti skrbi za seboj. Vsako v roki, vsi skupaj zazbrani, stojimo ob tebi nocoj. Smisla nima, so temni oblaki in težki koraki. Življenje ne štima, ne sekiraj.